Mitsubishi je lansko leto presenetil z novim modelom ASX, ki pa ima zdaj francoske korenine. Nič slabega, saj je že leto kasneje prejel nov paket nadgraden in osvežen izgled. Od Renaulta Captur se zdaj še bolj razlikuje z bolj drznim in jezdnim pogledom, končno pa ima tudi znamenito masko Dynamic Shield. In to je tisto, kar boste ljubitelji Mitsubishijev takoj prepoznali. Vse ostalo je praktično enako. Tudi širok napis Mitsubishi na zadku, so pa vse luči zdaj vedno z LED tehnologijo. Mitsubishi ASX se znotraj lahko pohvali s kvalitetnimi materiali in dobro mero digitalizacije, čeprav so k sreči še vedno našli dovolj prostora tudi za klasične gumbe. Ti k sreči ostajajo najboljša rešitev, če hočeš nekaj na hitro izklopiti ali pa vklopiti. Pohvalim lahko še multimedijo, ki jo poganja Google Android, ker dela res hitro in dobro, tudi zemljevidi so pregledni, uporabni, imajo cel kup informacij o dogajanju na cestah v živo. Na voljo je še cel kup aplikacij in pa Google asistent, ki sliši na ukaz Hey Google ali pa OK Google in z nami drugim spreminja tudi nastavitve prezračevalnega sistema. Change the temperature to 21 degrees. Okay, changing the temperature to 21 degrees. Yeah. Priznam, Mitsubishi ASX ima cel kup finih dodatkov, med drugim tudi električni pomik sedežev, strešno okno, celo fino ozvočenje Harman Kardon, ki je res dobro. Priznam, prijetno sem presenečen. Za križanca B segmenta je prostora dovolj. Sedeža spredaj sta udobna, tudi zadnja klop, ki sicer ni tako široka kot pri konkurentih, je udobna in vzdolžno pomična. Tako lahko prtljažnik s 484 povečate na 616 litrov. Prtljažnik je dovolj velik, noter normalno spraviš otroški voziček, vrečke pa priročno nakavljajo. Osveženi ASX ima zajeten seznam asistenčnih sistemov in najbolj tečne. Lahko tule ugasnete z dvokratnim klikom na tale levi gumb, pa ne bo več piskalo pri vsakem znaku, ki ga itak vidite, prepoznate in upoštevate, ker imate izpit. Krmiljenje je lahkotno in ASX pregleden, tako da ga boste v mestu z lahkoto spravili vsak kotiček. Vzmetenje ima zdaj še za odtenek boljše razmerje med udobjem in vozno dinamiko, čeprav od krmiljenja ne pričakujte veliko povratnih informacij, od podvozja pa ne pretirane športnosti. Bo pa ASX razmeroma udoben in tudi udobno tiho na avtocesti, malo ga iz tira vrže več zaporednih lukenj, takrat pa potem to bolj glasno prenese v kabino. Za poganjanje tukaj skrbi 1,33-litrski turbobencinski 4-valjni blagi hibrid, ki ponudi 116 kW sistemske moči, se pravi 158 konjičkov. Lahko ga imate s 6-stopenjskim ročnim, ampak če želite še bolj udobno vožnjo, ga moram priporočiti 7-stopenjskim dvosklopčnim menjalnikom. Deluje povsem zadovoljivo in do 100 na uro vas bo pognal v 8,5 sekunde, kar je sicer hitro, ampak takšen pogon je namenjen šparanju. Majhna baterija pospravi nekaj elektrike, 12-voltni generator pa rekuperira energijo med zaviranjem in jo shrani v baterijo, porablja pa med pospeševanjem, da je povečan tudi navor in vse splošno malenkost manjša poraba goriva. Ko odvzamete plin, se motor tudi med vožnjo izklopi in preide v način jadranja, ko pritisnete zavoro, pa sistem poveča zaviranje z rekuperacijo in na ta način šparate tudi zavore. Poraba bo odvisna od stila vožnje. Če boste dinamično pospeševali, bo hitro nad 7 litrov, na regionalnih cestah pa bo z lahkoto tudi dobrih 5. V preseku je pri nas poraba goriva slabih 7 litrov, pa je bilo kar nekaj vožnje na avtocesti. Takšen Mitsubishi ASX z najbolj prefinjeno opremo InStyle sicer ni poceni, ima pa že vso tehniko za varnost in udobje, pa še izrazito posebni boste z njim, ker jih bo na cesti bistveno manj kot Renaultov Captur.